na primeru Tine Maze, ki je pred 8 leti ali pa 7 leti bila zaradi nagajanja in baronov v smučarskih strukturah vrhunskih na tem, da se bi morala umakniti. Je že bila praktično, olimpijski komitej jo je že proglašal za neperspektivno športnico, muhavo smučarski zvezi, določeni baroni so se ji odpovedli in seveda je bila pri, ne vem, takrat 26 letih, čeprav že vrhunska športnica, dobitnica medalj na velikih tekmovanjih študij, praktično pred tem, da bi bila izrinjena iz reprezentance. In takrat bi bila verjetno se soočala z neverjetnimi tegobami v življenju, ker ti to bi se zgodilo na mah sredi karijere. In takrat jo je rešil spodbudo takratni minister Milan Zver z subvencijo z ministrstva. In vidite, to je veličina ministra, ki vidi naprej, ki ima intuicijo, da zaupa nekemu človeku. In potem se je, zdaj, ne vem, pred 3 letami še pred osvojitvijo zlatih medalj Tine Maze na olimpijskih igrah zgodilo, da so smučarski svezi spet rovarili. Spet so rovarili proti Tine Maze. In takrat je dobila odličnega odvetnika Damjana Trpina, sošolca in prijatelja od Andreja Amasija. Ne? In tudi tu je on zagotovil njeno nadaljno kariero, ki je bila plod 2 zlatih medalj, katera je posledica. Seveda ne brez Tine Maze, glavna zasluga je njo, ampak hoteli so jo iz stroja spraviti. Ne? In Damjan Trpin, tudi drugi sekretar slovenske skupnosti, edine politične stranke Slovencev v Italiji, kot odličen odvetnik, jo je tu te mahinacije preprečil. Zato seveda ni čudi, da Tina Maze tudi na Twitterju navija za Damjana Trpina, ko nastopa na listi za evropske volitve. In sem prepričan, da bodo seveda njeni zvesti navijači poskrbeli, da bo s preferenčnimi glasovi prišel v Evropski parlament. Bodo dali preferenčne glase njemu in Zver bo itak, ker je na prvem mestu. Gospod Jerovše, kolikor je možno se osredotočite na zakon? Ja, jaz sem se dobro osredotočil, bez kaj bi. Ja, čujte, tak IPPP je potreben. Glede, Tino Maze ste nekateri funkcionarji pa tudi od športnih zvezah hoteli eliminirati pred 6 leti ali 8 leti in ne bi dosegla teh medalj. Ta dva, ki sem jih omenil, pa sta slučajno sedaj kandidirata na evropskih volitvah, sta zaslužna, da sta te mahinacije preprečili. Te mahinacije in seveda vas boli, če to kdo pove. Vas blazno boli, če to kdo pove. In pak, zakaj ne bi smel nekega bivšega ministra hvaliti, ki se je z intuicijo, ki je večpotezno kombinacijo videl, ki je videl naprej, in je bil drugačen od vaših ministrov, ne? Ki gledate na samo nazaj, ja? pa podpirate nekatere fiktivne projekte v izobraževanju in tako naprej. Ne?